proti Sergeju Kožuga, no tu je bilo nevarno. Priložnosti imajo sedaj domače, gol! Odkar je bila ustanovljena ženska liga, so po naslovu prvaka posegle tri ekipe, najuspešnejši moštvi pa sta ŽNK Celje in Slovenske Gorice. Tudi letos sta obe ekipi prišli v finale, tretje mesto pa je pripadlo vzpenjajoči se Košani. Moštvo, ki svoje domače tekme igra v Pivki, je v lanski sezoni končalo na zadnjem mestu. Letos pa so notranke storile v rezultatskem smislu korak naprej in osvojile bron. Določene stvari, katere delamo, pa bi mogle punce obvladati, se nam na tekmah ne dogajajo. Kada mogoče ne samo prikazano, pa nekončno s tretjem mestu, mislim, da bi mogla biti punce višena. Redni del prvenstva sicer ni bil blesteč. Po novem letu pa se je ekipi pridružil nekdani slovenski reprezentant Mihal Sojnik, ki je dekletom začel predajati svoje izkušnje. Zadnje štiri mesece, ne, mene je povabil Damjan Ljubič, trener Košane, ker pač on se je izobraževal na področju futsala, ma drugače izhaja iz velikega nogometa in me prosi, če pridem na kak trening, malo pokazati kakšne stvari, ki bi bile tudi za punce, bom rekel, ki bi jih lahko izvajale. V polfinalu so Košanke naletele na Celjanke. Res, da so izpadle po dveh tekmah, a so se morale igralke iz mesta Grofov pošteno potruditi. Dvakrat je bilo 6-3. Na tekmi za tretje mesto pa so uspeli nadoknaditi zaostanek z prvega obračuna in v domačiji Sevnice dvigniti svoj prvi pokal. Tudi sem bil res vesel, da se je na koncu glih na zadnji tekmi poklopilo tudi puncem, da so videli, da to, kar delamo, da pelje nekam. O prihodnosti pa se v Pivki ne želijo prenagliti. Dekleta so sicer pokazala željo in napredek, a do začetka nove sezone je še daleč. Demo miriti strasti, pogledati kaj, kako, kdo ostaja, kaj ostaja. Težko kakoli reči. Ja, želja, še posebej strani Damjana Ljubiča, do zdajšnjega trenerja, je, da bi jaz nadaljeval z delom. Ampak jaz pač se ukvarjam z gostinstvom in gostinci za imamo take lepe urnike, vikende, praznike, vse delamo, tekme so čez vikend, tako da jaz mislim, da je bolj ko ne neizvedljivo, da bi se jaz temu posvetil, bom rekel, v tolšni meri, kot sem se lahko zdaj te 4 mesece. Zagotovo pa si želijo v Pivko prinesti še kakšen pokal in ga pošteno prosloviti.